Spoštovani gostje, gospod Načkov in metropolit monsignor Stanislav Zore. Torek 18. aprila na Teološki fakulteti v Ljubljani in v sredo 19. aprila v Peterlinovi dvorani v Trstu je v organizaciji Inštituta za zgodovino cerkve Teološke fakultete Univerze v Ljubljani v sodelovanju z Društvom slovenskih izobražencev iz Trsta in Inštitutom za socialno ter versko zgodovino iz Gorice potekal dvodnevni mednarodni znanstveni posvet o prvem tržaško-koprskem škofu Matevžu Ravnikarju, ki se je rodil leta 1776 na Vačah, umrl pa leta 1845 v Trstu. Organizacijski odbor so sestavljali Matjaž Ambrožič, Dejan Pacek, Tomaž Simčič in Miha Šimac. Posvet sta finančno omogočila Teološka fakulteta Univerze v Ljubljani in Urad Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu. Častna pokrovitelja sta bila ljubljanski nadškof metropolit Stanislav Zore in apostolski administrator tržaške škofije, nadškof Gianpaolo Crepaldi. Skupno je nastopilo 21 slovenskih in italijanskih raziskovalcev. Povzetke predavanj so objavili v priložnostni dvojezični programski knjižici. V Ljubljani so pozdravili udeležence Matjaž Ambrožič, predstojnik Inštituta za zgodovino cerkve, Tomaž Simčič, predstavnik Društva izobražencev iz Trsta in zastopnik Inštituta za socialno ter versko zgodovino iz Gorice, Rudi Merlak v imenu ministra za Slovence v zamejstvu. In po svetu Mateja Arčona, Janez Vodičar, dekan Teološke fakultete in nadškof metropolit Stanislav Zore. V prvi vsebinski skupini predavateljev so Ravnikarja predstavili kot šolnika in kanonika. Boris Golec na temo rodno okolje, rod in družinske razmere škofa Matevža Ravnikarja. Bogdan Kolar, Matevž Ravnikar, študent in učitelj v Ljubljani. Matjaž Ambrožič, Matevž Ravnikar, bogoslovni profesor, ravnatelj semenišča in stolni kanonik. Luka Vidmar, Matevž Ravnikar in slovenski preporod. V drugi vsebinski skupini so o Ravnikarju kot jezikoslovcu spregovorili Martina Orožen, Ravnikarjev prispevek o oblikovanju norme knjižne slovenščine, Irena Orel, jezikovne posodobitve o Ravnikarjevih izdajah nabožnih in šolskih knjig, Stane Okoliš, Ravnikarjevi prevodi in priredbe knjig za šolsko in katehetsko rabo. V tretji vsebinski skupini pa so predstavili Ravnikarja kot prevajalca. Samo Skralovnik na temo Ravnikarjev pozabljeni prevod Pentateuha. Irena Avsenik na Bergoj na temo Semantično polje ljubezni v izvirniku in v Ravnikarjevem prevodu pete Mojzesove knjige. Alan Tedeško na temo Ravnikarjev prevod s pokornje psalmu iz hebrejščine. In Marjan Turenšek, Ravnikarjeva teološka in pastoralna usmerjenost. V dopoldanskem in popoldanskem delu so predavanjem sledile razprave. Moderatorji so bili Miha Šimac, Luka Vidmar in Bogdan Kolar. V nadaljevanju prisluhnemo nekaterim poudarkom iz referatu. Jernej Ravnikar je 45 let pozneje upravičeno zapisal, citiram, ta prekrasna oporoka govori jasno, kako ljudomilega srca je bil škof Ravnikar. Vse svoje prihranjeno premoženje volil je tedaj edino le blagim namenom. Iz oporoke tudi razvidimo, kako goreče je ljubil svoje rojake Vačane. Rojstveni kraj Trg Vače bile so mu vedno pri srcu. Konec citata. Slednje na svoj način potrjuje pričevanje škofovega kaplana Jožefa Kovačiča. Kadar je bil Ravnikar preobremenjen z delom, tako v Ljubljani kot pozneje v Trstu, naj bi večkrat rekel, vse bom popustil in pa za beneficijata na Vačešov. Nastop je izvedel, kot beremo zapisniku, v ustreznem jeziku, povezano in suvereno. Z njegovimi odgovori so bili učitelji zadovoljni in so poudarili tem svojem poročilu, da je prekašal svoje sošolce v vseh predmetih, zasebnim učenjem pa si je pridobil vrsto dodatnih znanj. Znal je grško, hebrejsko, italijansko in francosko. Pri 27 letih posedoval torej izjemno izobrazbo in kazal zelo dobre obete za naprej. Zato mu je bilo dovoljeno, da je zadnje leto študij končal predčasno in se potem po formalnostih vključil lahko v učiteljsko ekipo na liceju.
Matevž Ravnikar kot ravnatelj bogoslovnega semenišča v letih 1802-1823. Pomankanje duhovnikov je bilo v tistem času v škofiji stalna težava. Začinile so jo še trikratne francoske zasedbe. Leta 1806 je Guberni s tem namenom nadškofijskemu ordinarjatu posredoval pogoje za spregled od tretjega letnika filozofije. Zahtevana je bila starost najmanj 20 let in opravljen izpit iz tretjega letnika pri veroučitelju. V študijskem letu 1811-12 je bilo na teologiji 179 slušateljev, naslednjem študijskem letu pa 159. Kljub tolikšnemu številu pa je bilo med zadnjo francosko zasedbo posvečenih le 9 novomašnikov, 4 ljubljanski in 5 goriški. Dokler je bila francoska oblast trdna, se je brezskrbno uporabljala slovenščina v uradnih dokumentih srednje in visoke šolske stopnje, kar je razvidno iz katalogov. Velik del sočasnega evropskega leposlovja, posebej romanopisja in poezije, je zasnovan kot, citiram, pripomoček za zrušitev prestolov in oltarjev. Mišljena je bila seveda radikalna razsvetljenska literatura, ki je že v 18. stoletju uvajala materializem, ateizem in tako naprej. Tako da Ravnikarju je ustrezal ta program, ki se je osredotočal na uporabno književnost za ljudstvo in je svoje moči usmeril v prirejanje in prevajanje na božnih in izobraževalnih del, predvsem za mladino. O tem bo danes še veliko govora, zato samo omenim, da je leta 1813 pripravil novo izdajo molitvenika Sveta Maša, za katerega je prevedel psalme. Njegovo najpomembnejše delo, vsaj za literarno zgodovino, so zgodbe Svetega pisma za mlade ljudi, ki jih je prevedel po Kristofu von Schmidu in objavil v 4 zvezkih v letih 1815 do 1817. No, leta 1816 pa je priredil knjigo Abecednik za šole na kmetih, katere naslovnice vidimo na platnu. Torej, te in druge knjige so mu zaradi jezikovne natančnosti prinesle velik vpliv na druge nabožne pisce in pozneje tudi naziv oče slovenske proze, kar glede na ogled, ki ga je užival v tistem času, ni pretirano. Primerjava jezika s prevodom dokazuje, da je Ravnikar oba jezika enako vredno obvladal. Zgodbe so resnično poslovenjene skladno z odkritimi zakonitostmi govorjenega slovenskega skladenskega in besedotvornega sestava. Ravnikar je biblijsko sporočilo vsako poved z izjemno tenkočutnostjo preveril, soočal s svojim rodnim govorom in tako odkrival dejanske slovenske govorne prvine za nemške oblikovno-skladenske kategorije kot tudi za izvirno besedo v besedišču. 51.20. O dobroti po svoji milosti Sion. Še enkrat se Ravnikar nasloni na hebrejsko besedo in jo prevede kot kalk, o dobroti, kar pomeni naredi dobro Sionu. Pri tem tudi komentira, da naslednje vrstice niso Davidove, ampak da gre za dodatek, ki ga napisal prerok v babilonski sužnosti, ko je bilo jeruzalemsko mesto razdejano. Tukaj vidimo malce njegovega kritičnega duha, ki ga Ravnikar zavzema do besedila. Psalem 102.14. Ti boš ustal in se Siona usmilil. Zakaj čas milosti je zanj, prišel je čas odmenen. Tukaj je Ravnikar jasno naveže čas milosti na izpolnitev Jeremijeve prerokbe, namreč o 70-ih letih babilonske sužnosti. Spoštovali bodo narodi o Bog tvoje ime. V originalu nimamo besede spoštovati, ampak jira, bati se, kar je verjetno mišljeno kot straho spoštovanje. V slovenščini nam namreč manjka ena beseda za bati se oziroma za glagol jira. Prevajamo vedno strahom. V 19. stoletju bila še vedno teologija pod močnim jansenističnim vplivom, to miselnostjo, kar smo že slišali, ki je
predvsem tako bolj v ljudskem izročilu recimo ali pa jeziku rečeno poudarjala nekega strogega boga sodnika, ki predvsem kaznuje, ampak drugi val ali pa druga smer teologije, drugi vplivi pa so bili takšni, ki so prikazovali Boga kot, predvsem kot usmiljenega in ljubečega očeta. Torej oboje hkrati imamo v 19. stoletju vključeno. Zlasti ta drugi vidik je na slovenskem bil sorazmerno močno prisoten. Če vzamemo samo kot primer, recimo Friderik Baraga in Slomšek, sta oba na nek način nosila ta vidik te novosti, če hočete, tega pozitivnega gledanja na Boga v svojem sporočilu in v svojem delu. Jasno, da sta bila oba pod vplivom Dvoržakovega duha, ki je nekako z Dunaja vel po naših predelih in sicer predvsem preko spirituala v celovškem bogoslovju, ki je bil tega duha in ga je širil tudi med bogoslovci. Iz tega bi jaz, seveda to ni zdaj še neka jasna ugotovitev, ampak namik, ne, od katerega želim še kaj raziskovati, če bom uspel dobiti še kaj gradiva, da bi poskušal pokazati, da v teološkem smislu, ne rečem v kakem drugem, morda v pravnem ali pravnem smislu, da ni bil bolj janzenistično usmerjen, to ne vem, ker nisem gledal, ampak v teološkem smislu se mi zdi, da gotovo ne bi smeli ga opredeliti kot janzenista.